BTC City ni le točka na mestnem zemljevidu, ki jo obkrožimo takrat, ko gremo nakupovati, ko iščemo zabavo. Z otroškim centrom Beti in Cej je postal mnogo več. Mladim družinam omogoča več kot varstvo. V času, ko so otroci v otroškem centru, starši brezskrbno izkoristijo čas za svoje obveznosti. Otroški center Beti in Cej se nahaja na 280 kvadratnih metrov površine v spodnji etaži Emporiuma v BTC Cityju v Ljubljani in je sestavni del največjega poslovnega, nakupovalnega in zabavnega središča v Evropi. Otroški center Beti in Cej ponuja varstvo in dodatne aktivnosti za otroke od 3. do 12. leta. Jih spodbuja k zdravemu in bolj učinkovitemu odnosu do športa, krepi zdrav način življenja, otroke seznanja z različnimi športi, jim nudi pomoč pri odkrivanju ter razvijanju njihovih skritih talentov in ne nazadnje tudi neprecenljivo pomoč staršem. V otroškem centru Beti in Cej otroci niso sami. Počutijo se varno v družbi športnih vaditeljev in izkušenih pedagogov. Poleg vodenega varstva otrok, ki poteka vsak dan v delovnih urah, otroški center Beti in Cej ponuja različne aktivnosti, ki potekajo v skupinah in po določenem urniku. To so učenje tujih jezikov skozi igro, ples, mini tenis in vodena športna vadba po sistemu Elementa. Seveda, v otroškem centru Beti in Cej se organizirajo najboljše in nepozabne rojstnodnevne zabave. Otroški center Beti in Cej nudi edinstven sistem gibalne in športne vzgoje po sistemu Elementa. Sistem Elementa je zasnovan po dolgoletnih raziskavah in v sodelovanju s Fakulteto za šport v Ljubljani. Športna oprema je izdelana iz posebnih materialov, barve so otrokom prijazne, oblike in velikosti pa so prilagojene in omogočajo izvajanje različnih športov. Didaktična oprema in metodični postopki omogočajo visoko kakovosten proces motoričnega učenja in tako šport približa otroku. Športne aktivnosti potekajo v dveh starostnih skupinah, od 3 do 6 let in od 7 do 10 let. Pri čemer ima vsaka skupina posebej prirejen program, svojo športno opremo in vaditelja. Cene za vse dejavnosti v otroškem centru so simbolične, ker BTC City delno sponzorira vsakega otroka. To je družbeno odgovoren projekt, ki omogoča lažje in bolj kakovostno preživljanje prostega časa za vse družine.
Vsak obisk otroka v centru je računalniško registriran in potrjen s podpisom enega od staršev. Starši morajo ob predaji otroka posredovati svoje osebne podatke in telefonsko številko. Otrok prejme pri vstopu v center etiketo s svojim imenom in številko predala, v katerem odloži svoje stvari. Seveda, ob vstopu v center narišejo nasmeh na vsakem otroškem obrazu.